zona da se popravi. Ako više ugasnete mu kurke, ma one su kurke. Ne, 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 zakaj se ne sme gest kazati v avtomobilu? Kako je to skrajno nedostojno? Še nekaj, ne? Spustila ste volan, ne? Kako časa pa? Se vse. Gledajte, zdaj vam bom pokazal. Ne, ne. No, a mi dajte mi kaj. A kje lahko to dobim? Lahko si ga kupite, oziroma uradni list je zakonodaja. Ne vem. To se te bo zanimalo, ali? Ali zdaj nehajte, prosim? Jaz sem Denis Arkič. Vespika si, novinar. Jaz sem pa tudi novinar, kaj je stitko. Zdaj možemo tudi prebrati, kaj imate vi kje le prave. No, bomo pa sam, gledajte, to mi boste prezučila, prosim, vozniško dovoljenje in prometno, ker ste stolila prekršek v cestnem prometu. Kakšen prekršek? Prekršek, spustila ste volan z obemi rokami. Prosim, če mi se učite. Se večkrat lahko spustiš volan z obemi rokami. Z vami nimam postopka, se lahko stranite, ker zdaj pa že motite. Ok. Vi pa mene motite, jaz sem za moje nasistane. V redu, jaz sem pa z vami zdaj postopek. Ja, v redu, za vas je zanimljivost, za nas pa ne. Ne, ne dam vam, ne. Ne boste dala? V redu? Pravim ga ego takle zdaj, kaj, gospod policist, zdaj. Glejte, jaz sem vas lepo zahtevam od vas, da mi izročite osebni dokument oziroma vozniško dovoljenje. Ok, jaz vam dam oboje. V redu? Pa mi not nazaj prineste, ko ste v pravu. Ne, notri vam ne bom, ker imam postopek. Pa mi pa v zunju pusta. Ali v redu? Upravno enoto boste, ne boste prevzela. Lahko tam pa prevzamem. Lahko. Najprej na policijski ostaje 3 dni in potem gre na upravljeno noto, če ne želite. Policijska ostaje bila na center. Se ne dovolite, da končamo, ne? Ampak zakaj bi zdaj, mene sem tako zanimal kot novinarja, v bistvu kaj naredila kot prekršek, no? Če lahko najprej tako razložil. Lih, kar sem vam 4-krat razložil, ne? Spustila je volan med vožnjo. A vi kdaj med vožnjo spustite krmilo motorja? Jaz tukaj nisem... Ne, samo to me zanima, ali vi kdaj spustite volan krmila oziroma krmilo motorja med vožnjo? Ne. Nikdar. Kaj pa če kihnete? Ker ga je praktično nemogoče. In pri praktično nemogoče sem videl, kako so... V redu, a lahko prosim, nekamo zdaj sem. Nimam z vami postopka, ne da se mi ukvarja z vami. Ali vi, ne, sem to mi povedajte, no. Sem nekaj mi razložite. Ne moram. Lejte, razložite mi, lejte, kaj zdaj razlagate to v bistvu, razlagate direktorju policije. Ker bo tudi direktor policije to gledal. Super, bo vsaj videl, da so dobri postopki. Vse to se zrinjam. A temu vi rečete dober postopek, iskreno me zanima. Zdaj boste kaj v svoji pravljici, knjigici, pravljice nekaj najdel, da jaz ne smem volana spustiti. Jaz bom napisala pritožbo, da sem kihana, da druge roke pa nimam, tako da ni druzga. Prosim, če ne matate protivaj, no? Škoda kulija, no? In papirja. A lahko malo hitrej, prosim? Jaz se ful mudi, jaz se že začela, ne? Gled, a vam preberem? Dejte. Jaz boste lahko sami. Gledajte si, četrti odstavek. A ga na glas preberem? A lahko takole si vzamem? Ker izvolite, gledajte, četrti odstavek. Prepovedano je sunkovito speljevanje, zaviranje ali ustavljanje razen v nevarnosti. Voznik osebnega avtomobila mora voziti tako, da ne zmanjšuje stabilnosti vozila, zlati ne sme izpuščati krmila ali se voziti po dveh kolesih, tega ne znam. Voznik mora... No, ta delček je važen za vas, ne. Zlati ne sme izpuščati krmila. Ampak je to za motorje ali za vozila? Za vozila, za motorje je mečka niže. Ja, ampak čakajte sem moment. Če je to, če piše po dveh kolesih, se ne smeš voziti, ali se lahko z avtomobilom voziš po dveh kolesih? Ne, ne, pa se to ne nanaša na avto. Ne, ker piše, tukaj, kako sem jaz to prebral, ne? Še enkrat vas opozarjam, da nimam z vami postopka in se ne moram ukvarjati z dvemi osebami hkrati. Ampak, lejte, jaz pa, lejte, z mama se ukvarjate. Tlej pisal se, kakor sem jaz razumela, se vse nanaša na motor, na koleso, to ni motorno, pač na 4 kolesa in tle na... Čitno slabo bere. Ne, ne, ker piše še zlasti, če se vozite po dveh kolesih. Ne, pa tako piše. No, da bom še enkrat prebral. Dejte. Prepovedano je sunkovito speljevanje, zaviranje ali ustavljanje, razen v nevarnosti. Voznik osebnega vozila mora voziti tako, da ne smanjšuje stabilnosti vozila. Zlasti ne sme izpuščati krmila. Ja, ampak... In kaj pa še zdaj? Vozila, osebno vozila. Kako pa lahko... Naprej še nekaj piše, pa naprej. Ja, piše. To pa ni relevantno za vas. Zlasti nekaj pol po dveh gumah. A jaz kom nekaj. Ja, posebej še to. Zdaj me še nekaj zanima. Če si pa invalid, naprimer, da imaš samo eno roko, kako pa potem, če kihneš, ali pa če, naprimer, ne vem, kaj počneš? Ne vem. Invalidi imajo ponovadi prirejena
vozila. Ne, jaz ga ne rabim, jaz čisto lahko vožem, vozim brez prilagojenega vozila. Seveda, vse jih boste. No? Samo ne smete pri tem spuščati krmila. Vi ste ga pa spustila. Na sekundo sem ga spustila, jaz to zdaj... Vete, ne piše koliko časa, piše spuščati ja, no, krmilo. Ja, sej, sej zato. Ampak ga vi ste dobro pooblaščen policist na motorju, ki gleda, kihanje, ja. Ne, ki gleda, koliko ljudi spusti krmilo med vožnjo. Joj, škoda kulija, pa to imate take drage kulije, Madonna, kdo bo dal pa za minco novo? Žena. A vam pomagam? Lahko. A? Napisat kazen sebi? A lahko? Jo, žal niste uradno sejo, pa ne smete pisati. Koga veste to? Kaj pa, če sem jaz ena bere stajnica od policijske uprave in da ste jutro v službo in o, Bog, pomagi! Ne, Denis, jaz ne znam biti tih, sploh če je neko modro pred mano, sorry. Mislim, da ti si tudi modro, znam ti si mi všečal, mi pa res ni, ker ima to kapco pa značke. Ampak sem, lahko sem nekaj meni razložite? Zadnje, kar bom končal. Zdaj, mene zanima. Samo ena stvar me zanima. Kaj točno v bistvu je ona zdaj naredila kot prepršek, da ste vi njo ostavili? Spravo vozila... Bom postavila in razložil. Tako se bojo smejala vaš račun, da je policijski postavi. To bo tako fajn. Še jaz bom dvic napisala v policajnih. Ena knjiga bo samo v vas, da se mi zdite tako hilarično. Kaj tako pa ne? Niste se mi bo predstavili, tako da evo. Buja! Nač mi ne morate. Ne vem, s kom se mi bodi pa sploh. Spremetne ne bo še vrstvo. Kaj pa če vam kupe tabelce? Veste, še ena kršitev obstaja. A če jezikam? Tako, ne dostojno vedenje, motenje postopka. Posluša 36. Posluša 36. Pa meni pravo, kaj bi opirite. Moram staviti, moram istih, no? Sploh. Smerno brez se mi naučiti.